Da se v Kamniku ponašajo z vrhunskimi športniki, gostoljubnostjo in srčnostjo, se po navedbah tamkajšnjega podžupana zavedajo. Ampak, da nam da pa to priznanje tudi strani organizatorja, strani države, je pa ena velika čast in spodbuda za naprej, da se trudimo po svojih najboljših močeh. Ta nagrado sprejemam v imenu vseh tistih, ki so stali v progi, od Volovnika do mestnega jedra Kamnika in vzdušje tisto soboto je bilo res fenomenalno. Na 25. dirki po Sloveniji je tekmovalo 152 kolesarjev iz 22 ekip, ki so prekolesarili prek 650 kilometrov. Dirko je spremljalo več kot 200 novinarjev. Vse skupaj pa je v kolesarsko dirko po Sloveniji vključeno nekje 1600 do 1800 ljudi. V letošnjem letu je bila 5-dnevna dirka in res je bilo veliko ljudi vključenih in vsakemu posebej gre zahvala, tudi tamkajšnja dirka samim, da je dirka uspela in da je bilo tako, kot je bilo. Morda se v tem trenutku niti ne zavedamo, kakšen dogodek smo uspeli organizirati, predvsem tudi z tega vidika, da ni bila gledanost in vidnost samo v Sloveniji, ampak tudi v 110 državah sveta. Dirko si je ogledalo več kot 11 milijonov gledalcev, ki so lahko med etapami občudovali tudi lepote naše države. Dejansko pomeni dirka po Sloveniji izjemno priložnost za promocijo Slovenije kot izjemno zelene, aktivne, zdrave destinacije, tudi destinacije za odlične športne dogodke, za priprave športnikov in tako naprej. Na slovesnosti so podelili številna priznanja in zahvale. Pri organizaciji že četrt stoletja sodeluje Mestna občina Novo mesto, 12 let pa je generalni sponzor kolesarskega kluba, ki organizira dirko, Adria Mobil. Seveda še posebej ponosni na to 25. obletnico uspešnega, zavzetega delovanja kluba. Razglasili so tudi rezultate likovnega natečaja, v okviru katerega so otroci z 18 osnovnih šol ustvarili skoraj 100 slik.